Veseli muzikant, veseli muzikant, prinesi nam veselje, sreče, radosti na svet. Veseli muzikant, veseli muzikant, zavreska in zapoj močno na glas. Veseli muzikant, veseli muzikant, široko nam raztegni, široko nam raztegni, široko nam raztegni zlati dih. Znova se veselimo, ko se po sivi cesti odpravimo v naše prelepe kraje. Priznati moram, da smo deležni gostoljubnosti in da čas, ki ga preživimo skupaj, vse prehitro mine. Kako smo se imeli skupaj z ansamblom Rosa, pa boste ugotovili v naslednjem prispevku. Znova smo v Slovengradcu, kjer se naši današnji osrednji glasbeni gostje pripravljajo na nastop. Veliko zanimivega smo danes že slišali, sedaj pa nas zanima, kaj mora vsak ansambel vsebovati, da se lahko imenuje za pristnega.
meni se zdi, kako bi naj bil pravi. Najprej moraš imeti spoštovanje do tega, kar je že ustvarjenega v muziki. Pol pa poskusti svoje dodati in eksperimentirati. Na splošno pa mislim, vzgled imaš enega, recimo sploh v tej muziki, ko imamo kvintet muziko, vemo, da imaš to, kar je recimo Avsenik dosegel, to gledaš, spoštuješ, skušaš. In zavedaj se tega, da original ostane original in ga ne boš prekosil nikoli. Vendar posamezniki velikokrat izpostavljajo, da bi morali narodno-zabavni ansambli igrati le njihovo pristno narodno-zabavno glasbo. Člani Rase se s tem ne strinjajo. Mi kot ansambl, oziroma ansambl, ki igra na veselici, na zabavi, na poroki, more vključevati tudi vse zvrsti glasbe, kot narodno-zabavno, kot zabavno in tudi mi pri nas je tako, da igramo vse zvrsti glasbe, poleg narodno-zabavne glasbe izvajamo plesno, igramo na raznih prireditvah, kot so poroke, abrahami, maturantski plesi, valete in tam pač moraš izvajati vse zvrsti glasbe in tudi zabavna glasba nam ni tuja, pa jo tudi radi igramo. Konkurenca na glasbeni sceni je zelo velika. In kako lahko povprečen ansambel postane najboljši? Največji poudarek v tej naši narodno zabavni glasbi je na vokalu. In vokalist, če ne da del sebe notra, če mu besedilo ni jasno, po mojem tudi ne bo izrazil tistih čustv notra v skladbi in tudi ne bo publiki dal to, kar besedilo zahteva. In če to ne daš v besedilo ali pa daš publiki, je pač vsaka skladba ena izmed mnogih. V tem se potem tudi po mojem mnenju razlikujejo številni ansambli. Bolj tisti, ko več daj notra, so po mojem mnenju tudi bolj uspešni in jih so bolj všečni publiki. No. Zgodovina je spreminjala narodno-zabavno glasbo in ansambli so se ji morali prilagoditi. Pred 20, 25 leti ukvarjal z narodno zabavno glasbo, če si igral frajtonarco, so te res imeli za čudaka, za nekaj posebnega, rekli so, ekmeč, bilaš frajtonarco. Mislim, da danes vsaki drugi družini že igrajo diatonično harmoniko, vsak drugi že zna igrati, so se stvari zelo spremenile in je res ta narodno zabavna glasba res postala, je dobila nazaj tisto svojo veljavo, ki je imela pred časom, ki so jo slaki avseniki začeli gojiti, štire kovači tudi. Oni so se trudili, oni so bili pioniri te naše narodno zabavne glasbe in seveda tudi še ostali ansambli. Zdaj pa so ljudje jo sprejeli za svojo in jo malo bolj cenijo, kot pa so jo včasih. Narodno zabavna muzika je, jaz bi tako povedal, če dan danes muzike vse sorte poslušaš, tako muziko je v stanju narediti en sam človek. Ta narodno zabavna muzika, tako kot v naši zasedbi, pa je v stanju zašpilati, zaigrati brez vsakega toka, brez stroma, brez elektrike in se mi zdi še najbolj poštena in resnična muzika. Čist, tako bom povedal, da je to je bolj umetnost, kot pa marsikatera modernejša muzika, ki jo pač imajo. Na koncu nas je zanimalo še mnenje o nekaterih negativnih opaskah, ki velikokrat spremljajo narodno zabavno glasbo. Mislim, da to govorijo tisti, ki sploh ne znajo glasbe interpretirati, pa je edina resnica, kar je da je narodno zabavna ali pa domača glasba ful prisotna v našem slovenskem območju in ali pa včasih že celo malo nasičena in take komentarje pa take ideje o tem poneumljanju pride sem iz tega, po mojem z tega vidika, ker je to tek že tok bendo pa tek zasičeno, da ti pa vsak reče, pa če že po radiju poslušaš, gre mogoče marskeren, ko ni ljubitelj domače glasbe, včasih že na živce reče spet goveja glasba, ampak mislim, da je vsaka glasba pristna od, pa ni važno, kaj je za ena zvrst, pa če daš nekaj sebe notra, mislim, da je vsaka glasba to, kar mora biti. Naš izlet na Koroškem se je končal, Luka z ekipo se je odpravil proti domu, Rasa pa je nadaljevala svojimi pripravami na koncert ob 18. obletnici njihovega delovanja. In tudi mi jim iskreno čestitamo za ta prečudovit jubilej.
Takole veselo je bilo na Koroškem, nekaj kratkega časa nazaj so praznovali svoj 18. rojstni dan člani ansambla, nekaj smo o tem danes že povedali, drugače se je pa naša ekipa spet počutila posebno, ne glede na to, da ne doživiš vsak dan koncerta, pa 18 let. Kako je pa za vas je to bilo? Dvojno breme, ne? Odgovornost na odru, kamere v zaodrju, odgovori na vprašanja, Jani? V bistvu, po ene strani je bilo breme, to se je dogajalo pred našim koncertom, po drugi strani smo lepo veseli oziroma se zahvaljujemo, da smo lahko zadevo združili, kajte bili smo res na kupu, takrat smo bili skupaj in smo naredili tole predstavitev oziroma vprašanja so bila res malo težka, no in nismo bili preveč zgovorni. Zakaj je težka vprašanja, Andrej? Zdaj, zakaj ne vem, to bi mogli z gospodo se pomeniti, ampak... Lukcom, ne? Ja, lukcom... Na trenutke so bila zelo globoka, tudi da smo ničkeno popravljali, ker malo smo zašli, ampak jaz upam, da je vse, kar smo povedali. Ali, bilo jasno. Da smo zdaj pa popravili vtis. Da smo popravili vtis, da nismo taki, ko pa smo bili na reportaži. Aha. Zgovorni ste, ne? Več ali manj opažam. Ne? Ja, zgovorni smo, ampak tudi kaka taka težka vprašanja pustijo pečat in tudi naša usta ponovadi. Pri takih vprašanjih včasih zatajijo. Kaj je tista tema, recimo, ki je še tako, da ni kaj ljubezen ženske, kaj je tisto, kakšne globoke teme, v kakšnem razmišljanju? Zdaj, z oboževalkom smo imeli kar nekaj problemov, z vprašanjem oboževalka, ampak to smo rešili. Aha, dobro. Zdaj, druga pa mislim, da so stekla, ali? Druga so pa stekla. Tak bom rekel, ne radi se pogovarjamo o politiki, nismo taki tipi. In, glasba, mir. Glasba pa vse bolj na hecko, pa politika pa težave. Mhm, dobro, še eno prijetno nalogo imamo in seveda tudi od vas se že zelo veselimo, kajti prejeli bomo še eno glasbeno izkaznico, to je vaš zadnji CD. Ja, tako. Vaša zadnja izdaja torej, ampak ne zadnje, ne? Tako ne, vedno to je na zadnji izdan naš CD, se pravi v 15. obletnici, ki smo jo praznovali v športni hali v Slovenj Gradcu. Naslov je Živeti je lepo in mi je res veselje, da lahko predam naš CD krasno, v tvoje roke. Krasno, z veseljem, rumeno na zeleno, tako. Ja, tako paše. Sicer je malo zelenega odtenka, malenko, vse je tako, da tudi paše, se ujame, ampak svetlo ujame. Čist. Super. Se obeta potem nova taka za 20 let? Čez dve leti. Bo nova zgoščenka, nove skladbe so že pripravljene, so že posnete, nove nastajajo, tako da obljubljamo ob 20. obletnici krasno. Novo zgoščenko. Zdaj ste toliko že stari, da vredno po kakšnih festivalih, baš še bo povleklo? Nekaj smo razmišljali, ampak nažalost je zmeren tek, da prijave za festival pride zmeren kar pozno, no, v sezoni. Ko ste že zasedeni. Kar nekaj imamo zasedeno, tek, da termini so zmeren taki, da če bomo imeli čas, pa če se bomo odločili, imamo še leto dni časa, bomo pa po mojem tu šli na kakšen festival. Ja. Se pokaza tudi medijsko. Hvala, hvala dvema dvojčkoma, enojajčnima, ne? Ja, tako. In bratu. Hvala. Ja, in seveda vsem, ki ste danes nam popestrili tale večer, bomo še slišali kakšno skladbo, tako da res hvala in želim, kaj, 2x18 še. Super. Bo, ne? Super. To je 34. Nekako naš cilj. Računajte. Naš prvi cilj je 20, potem pa počasi loviti ansambel Štirje kovači. Dobro, krasno. Hvala lepa in ustanite še naprej v naši družbi. Zopet predajamo besedo, mi pa se kmalo vrnemo, takrat pa še izveste kaj zanimivega. Lepo je, lepo ja, živeti je lepo, kak pravi ansambel Rusa, ja, ja. Ta pesma je bila vrlo uspešna, vete? To ne bi vi vedeli, a ste kak jih gledali. To so bili ene nagrade, ko so dobili ansambel Rosa. In to je bila strašno dobra pesem in jaz še jo kdaj zapojem. Ali vam rečem, Rosa je fina stvar, samo ko greš travo kosit, takrat Rosa sploh ni dobra stvar. Prvič imaš šuhice mokre, čeveljčke imaš mokre, drugič te kosilnica zafrkava, neče da reže, tretjič se ti baše, na koncu si celi jezen, se napiješ in opet ti je rosa, kad ti je vroče od bolečine. Tak da drugi dan nimaš več rose, a imaš tistega takega velikega tigra, ka ima suzne oke. Aj, moj bog, fajn se imejte, pa se vidimo drugič, ka pridejo dečki z NTV-ja. Ja.
kar nekaj novih skladb. So člani ansambla Rosa na slovensko glasbeno tržišče ponudili v želji, da bi jim poslušalci z veseljem prisluhnili. Med zadnjimi so nastale skladbe Zavedno tvoja, Dobar dan, lep pozdrav. Zagotovo bodo sledile še druge, ki jim bodo zvesto sledili tudi tisti, ki imajo radi dobro glasbo. Pa se prepustimo še eni glasbeni zgodbi ansambla Rosa. Ta, ki mi prinese sonce v srce. Ti si ta, ki si obral, si fantje želi. Meni je pri srcu zmiraj tvoj lep nasmeh. Ko si tu, srce mi bije spet. Glavo mi znoriš, ko vidim tvoje oči. Ko si tu, v svet za mene zdaj obstoji. Ljubim te, ti punca si za moje srce. Hočem te, ti moje bož dekle. Kolaž tekmovalnih ansamblov vam ponudimo. Ansambl Poklon, ansambl Izziv, ansambl Klateži in ansambl Hopla so mladi ansambli, ki vam jih predstavljamo v mesecu maju. In skupaj z vami bomo kaj kmalu dobili novega finalista. Včasih tako se zdi, na men drugače pogledaš, ko da so drugi vsi, le v zimci najini. Upanja meni dni, ne vem, če sploh se zavedaš, ko se nasmihneš mi. Prav, prav lepo, še
tem svitu spomni se, kako je bilo, a zdaj pusti vse, vse tako. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. Prihodnji teden se bomo iz Koroške selili nazaj na Štajersko. Še ena zanimiva glasbena zasedba nam bo polepšala mesec maj. Člani ansambla Zakapa ne že komaj čakajo, da zagodajo na našem odru. Nocoj vam želim le še mirno noč in veliko ljubezni v dneh, ki prihajajo. Pa srečno! Se še spomniš, draga, kdaj in ki prvič sva se srečala. Dragi ljubček moj, spomnim se tako, ko da včeraj bi se to dogajalo. Se še spomniš, draga moja, kdaj in ki prvič sem poljubil. Dragi ljubček moj, spomnim se tako, ko da včeraj bi se to dogajalo. Je ljubezni iskrica preskočila in oba še danes isto čutiva. Ljubim te, vsak dan si šepneva. Se še spomniš, draga moja, kdaj in ki prvič sem poljubil.